naj na oder stopi Gregor Anderluh, ki je vodja laboratorija za molekularno biologijo in nanobiotehnologijo na Kemijskem inštitutu v Ljubljani, kjer raziskujejo zgradbo in delovanje proteinov. Z industrijskimi partnerji sodelujejo pri razvoju novih generacij bioloških zdravil in naprednih dostavnih sistemov. Danes je tu, da nam odgovori na vprašanje, zakaj pravzaprav potrebujemo moderno biologijo. Dobar dan. Zanima to, da bom govoril o biologiji, o modernih bioloških disciplinah in o pomenu, ki ga imajo na sodobno družbo, ne začnem za eno tako zares biološko temo. Pred kratkim smo šli z našimi otroci v prirodoslovni muzej v Ljubljani. Ko smo prišli tja, smo se takoj zapodili po tistih ogromnih dvoranah. Otroci so se razbežali, so začeli igrati tiste domiselno postavljene monitore, ki malčkom na en tak prikupen način odkrivajo skrivnosti narave. Jaz sem si med tem ogledoval tiste ogromne vitrine, ki jih imajo, in občudoval slovenski svet živega, ki je tam prikazan. Ko smo prišli domov, sem jim dal tole uganko in sinu, ki sem kljub temu, da sem mu pokazal vse te tri prej muzeje, sem usanjal, ni kaj mu sploh govoril. Potem so celo popovdne rešvali to uganko, smo učili knjig na internetu, nismo pustili doma, in potem tudi vsi navdušeni prikričali nazaj s pravilnim odgovorom. Kdo ve, kaj je pravilni odgovor? Zdaj, če ste biologi, ste uganko morda že rešili, ne? Taka lepa slovenska imena so, ne? Vsak si verjetno po svoje predstavlja, kako naj bi te organizmi sploh izgledali, ampak a so rastline, a so živali. Zdi se mi, ne, da v sodobni družbi, da biologi izpademo eni taki navdušenci, ki po terenu lovimo živali, nabiramo rastline in potem, ko našemo kaj zanimivega, jim dajmo takšno malo nenavadna imena. Ne. Če je bilo 19. stoletje stoletje kemije, 20. stoletje stoletje fizike in če je stoletje, v katerem sedaj živimo, stoletje biologije, kakšna biologija je potem to? Zdi se, da se tradicionalne biološke discipline umikajo nekim novim, z nenavadnimi imeni, kot so naprimer genomike, proteomika, interaktomika, za katere težko razumemo ali vemo, s čim se ukvarjajo, kaj raziskujejo. Nekatere najbolj izpostavljene teme, s katerimi se moderna biologija ukvarja, so raziskave genomov, raziskave možgan, raziskave izvornih celic, molekulske osnove bolezni, načrtovanje novih metabolnih poti, ki so lahko koristne pri proizvodnji novih substanc v biotehnologiji. Se sliši precej drugače, ne, kot lovljenje metuljev po terenu. Biologija je včasih temeljila na opazovanju in razvrščanju organizmov glede na neke njihove lastnosti, kje živijo, kako se obnašajo, kako so veliki, kakšne so njihove anatomske značilnosti. Danes se v modernih bioloških disciplinah aktivnosti raziskovalcev selijo na druge nivoje. Zanimajo nas molekule, kako molekule izgledajo, kaj delajo v telesu, kako se z njimi lahko pomagajo. Razvrščanje organizmov danes poteka s pomočjo in z uporabo molekul DNK in proteinov. 60 let po odkritju strukture izgleda, da ima molekula DNK centralno mesto v teh novejših bioloških disciplinah. Razvoj, znanstvena disciplina, ki se ukvarja s poročevanjem molekule DNK, se imenuje genomika. Genomika poročuje genom, to je molekulo DNK, ki se nahaja v vsaki naši celici v telesu. Razvoj v znanstvenih disciplinah, tudi v genomiki, na pridobivanju novih podatkov, na analizi novih podatkov je v zadnjih nekaj letih privedel do fantastičnih in spektakularnih odkritij. Znanstveniki lahko dan danes analizirajo DNK, naprimer v fosilnih ostankih, na 10.000 let starih fosilnih ostankih. Ko so naprimer pred kratkim poročali o analizi DNK enega majhnega koščka kosti, ki so ga našli v sibirski jami Denisova, ko so analizirali DNK tega koščka kosti, ni pripadal niti
modernemu človeku, niti neandertalcu, ki sta takrat živela na tistem območju, ampak novi vrsti človeškega rodu. Fantastično, spektakularno odkritje, samo ta košček kosti imamo in brez modernih pristopov k pridobivanju in analizi DNK za prvi takšnega odkritja ne bi bilo. Takšna spektakularna odkritja so možna zaradi napredka v razvoju aparatur, metodologij in vse zadnje tudi v razvoju, zaradi razvoja informacijske tehnologije. Če je potekalo določanje genomov v sredi 90-ih let prejšnjega stoletja v takšnih industrijskih obratih, je sedaj ključna beseda miniaturizacija. Aparature, ki določajo naše genome, so vedno manjše, vedno bolj zmogljive in ne bo minilo dosti časa, ko bomo v zelo kratkem času genom posameznika lahko določili z aparaturo velikosti USB ključka. Biološki projekti postajajo vedno večji, vedno bolj ambiciozni, vlaganja vanje pa vedno bolj drzna. Za en primer naj navedem, da Evropska unija načrtuje do leta 2020 v proučevanje možgan vložiti preko milijarde evrov denarja. Tako obsežni biološki projekti seveda generirajo ogromne količine podatkov, ti podatki so shranjeni v podatkovnih zbirkah in ena od, recimo za primer, ena podatkovna zbirka GenBank, ki vsebuje zaporedja DNK, ima več kot 160 milijonov zapisov. Take količine podatkov si ne moremo predstavljati več brez, se pravi, obvladovanje take količine podatkov si ne moremo več predstavljati brez uporabe zmogljivih računalnikov. Računalniki so zelo pomembni za moderne biološke discipline, z njimi obvladujemo podatke, urejamo podatke, analiziramo podatke, z računalniki lahko postavljamo modele naravnih procesov, simuliramo in opazujemo, kaj se dogaja. Prikazan tukaj je model lipidne membrane, to je moj najljubši objekt raziskovanja v našem laboratoriju. Lipidne membrane obdajajo naše celice, jih varujejo pred okoljem in omogočajo komunikacijo celice z okoljem. S takšno simulacijo lahko naenkrat preverimo obnašanje več tisoč atomov, lahko opazujemo, kaj se dogaja z lipidnimi molekulami, kaj se dogaja z ioni, kaj se dogaja z molekulami vode in na ta način lahko nekaj povemo o tem, kako se biološke membrane obnašajo v celicah. To nam omogoči postavljanje novih hipotez, usmerja naše raziskovanje in močno skrajša in poceni čas naših raziskav. Če tudi se ne zdi tako, imajo se moderne biološke discipline tičejo prav vsakega od nas. Analize genomov so pokazale, da smo si ljudje morda malo bolj različni, kot smo do sedaj domnevali. Primerjave genomov nam omogočajo najti te drobne razlike in kaj to pomeni na molekularnem nivoju za delovanje naših organizmov. Prihajamo v dobo osebne medicine, ko bo analiza genoma postala rutinska laboratorijska preiskava, zdravniki pa že zdaj predpisujejo zdravila in terapije na osnovi tega, kaj je skrito v naših genih. V genih so lahko mutacije, mutacije lahko povzročajo bolezni, analize genomov nam lahko omogočijo razlago bolezenskih znakov in pa nas vodijo in usmerjajo v razvoj novih zdravil. In tudi pri razvoju zdravil se spremembe dogajajo z bliskovito naglico, mehanizmi delovanja zdravil so vedno bolj zapleteni, farmacevtska industrija se ukvarja in razvija zdravila, ki delujejo na točno določene procese v celici oziroma na točno določene molekule v celici. Razvoj zdravil postaja vedno bolj zahteven in vedno dražji. En tak primer so biološka zdravila. Biološka zdravila so navadno proteinske molekule, ki so sestavljene iz tudi do 1000 osnovnih gradnikov aminokislin in vsak od teh osnovnih gradnikov je po velikosti enak tradicionalnemu zdravilu.
Zato so biološka zdravila izjemno komplicirano grajena in so, kot rečeno, tudi do tisočkrat večje lahko od navadnih zdravil. Ker jih je zelo težko razviti, ker jih je zelo težko pridobiti, farmacevtska industrija vlaga znatna sredstva v njihov razvoj in posledično so tudi terapije, ki uporabljajo take zdravila, zelo drage. Ocenjuje se, da je trg bioloških zdravil vreden preko 100 milijard evrov in da bo v prihodnosti rasel hitreje kot trg tradicionalnih zdravil. Pri tem imamo pri razvoju bioloških zdravil imamo Slovenci kar nekaj izkušenj. V laboratoriju, v katerem sedaj delujem, na Kemijskem inštitutu, so raziskovalci sredi 90-ih let v sodelovanju z farmacevtskim podjetjem Lek razvijali podobna biološka zdravila, ki se danes prodajajo na tržišču. Kako se torej lahko Slovenci ali pa Slovenija vključi v te zahtevne, obsežne biološke projekte, ki zahtevajo znatna finančna sredstva. Vključenost v znanstvene tokove, v svetovne znanstvene tokove zahteva visoko izobražen kader, ki deluje v laboratorijih, na inštitutih, univerzah in visokotehnoloških podjetjih. Kot je predsednik Obama v letošnjem State of the Union address ugotovil, se vlaganje v znanost obilno vračajo nazaj v nacionalno gospodarstvo. Vlaganja v inštitute, univerze so vlaganja v prihodnost. Vlaganja v začetek nekega razvoja, ki nas lahko v perspektivi potegne iz krize. Potrebno je vzgojiti nove generacije mladih znanstvenikov, biologov, biokemikov, mikrobiologov, biotehnologov, farmacevtov, ki bodo opravljali svoj študij v dobro opremljenih predavalnicah, ki bodo učili najboljši profesori in ki se bodo kalili v naših odličnih raziskovalnih inštitutih in biotehnoloških podjetjih, ki jih v Sloveniji imamo kar nekaj. Izkušnje drugih naj nam bodo vodilo za naprej vlaganja v znanost, v inštitute in univerze bodo omogočile naši državi, da bo preživela na globalnem tekmovalnem okolju. Hvala lepa za pozornost. Thank you.